Dobar dan. Telefone ugasnem, evo. Hvala ti. Tako lep dober dan vsem skupaj. Namen današnje tiskovne konference je, da se vam predstavi nov strateški partner Mure, gospod Đorđe Junčaj. Poleg njega sta z nami še predsednik Robert Kuzmič in generalni direktor Agron Šalja. Kot že veste, meseca junija sta predsednik Robert Kuzmič in gospod Junčaj podpisala pogodbo o sodelovanju. Želja je, da se Mura vrne na raven, na kateri je že bila, oziroma gre še višje. Več o tem pa z današnjimi sogovorniki, pa bi najprej uvodoma prosil za nekaj besed predsednika Roberta Kuzmiča. Hvala lepa, Smilja. Vsi skupaj lepo pozdravljeni. Jaz mogoče uvodoma lahko rečem, da sta za nami dva mandata, kjer je Mura pač pisala svojo uspešno zgodbo. Mogoče celo so nas rezultati prehitevali, ampak moram priznati, da skupaj z rezultati je rasla tudi ostala poslovni del, športni, mislim, tale infrastrukturni del, in tako smo prišli do nekega nivoja, ki je dejansko za to okolje precej zahteven, in sama nadgradnja, nadaljnji razvoj kluba je dejansko, za to potrebujemo dejansko nekega širšega partnerja, ki nam lahko pomaga te cilje tudi uresničiti. In to je bila tudi ena od zadnjih točk v naši dolgoročni strategiji, kjer smo zapisali, da pač, ko Mura prije enkrat na nivo, ko se pojavi na evropskem zemljevidu, je tudi zrela za iskanje strateškega partnerja, s katerim smo aktivno pričeli dobro leto nazaj. Lansko poletje smo se dobro pripravili in v jesenskem delu začeli, in eden od teh kandidatov oziroma potencialnih kandidatov se je pred dobrimi 8 meseci pojavil tudi gospod Junčaj, za katerega je povezavo pač bil Agron Šalja, in po novem letu so se začele stvari aktivno odvijati, in kot je že kolega Smiljan povedal, nekje junija smo prišli do zaključka, kjer smo uskladili osnovne, bi rekel, pogoje sodelovanja, nadaljnje generalne strateške cilje za Muro, in danes smo tle, ko smo že pošteno zavihali z rokavi in začeli trdo delati. Predsednik, hvala. Gospodine Junčaj, možda i vi prvi utisci o dolasku u Mursku Sobotu, možda zašto ste se odlučili za Muro, planovi, malo da saznaju kako i kako. Da, prvo dobar dan svima. Ja sam zadovoljan što sam tu. Što se tiče Mura, ono što sam ja mogao da vidim i saradnjom sa Agronom, to je jedan interesantan klub ovdje u Sloveniju, što ima dobar base od navijača, i ja sam to želio da imam takav klub tu, i to je najveća stvar, što ozbiljno da klub, ja mislim, dobro funkcionira, radi, i tako da bi, ja mislim da to je najglavna stvar, da sam ja tu. Najlepša hvala. Zdaj pa prosim vaše vprašanja. Povejte, za koga je vprašanje, in kar nadam z besedo. Robi. Ali je skrivnost, kak je finančni vložek posebno zadeve? Za enega, za drugega, za oba? Zdaj, ko se tiče financiranja oziroma budžeta, mi smo se dejansko zavezali, da ko gospod pride v Slovenijo, da pogledamo zadeve, analiziramo, počas smo začeli graditi ekipo in v nekem doglednem času, rečemo, da je to mesec, dva, definiramo budžet za tole naslednje leto. Definitivno bo pa drugo leto drugače, ko bomo že po novem letu začeli analizirati situacijo in pripravljati za naslednjo sezono. Tako da zdaj konkretnega budžeta še nismo definirali, ampak definitivno v nekem prehodnem obdobju bo določen del sofinanciranja potreben. Koliko bo pokazalo čas in analiza situacije, zdaj, ko je gospod tukaj. Peter. Pogovor je že podpisan,
Dogovori so že podpisani, je že vlasniški strukturi, gospod Jončaj. Zdaj, tako je, mi smo pogodbo podpisali junija, kjer so vsi pogoji opredeljeni. Zdaj, sama formalizacija pač zahteva, glede na zakonodajo, vse skupaj določene papirje, ki jih je mogel gospod pridobiti v Združenih državah Amerike. Vse je pripravljeno, formalizacija sledi ta teden. Delujemo, kot da je že vse podpisano in urejeno. Hvala. Naslednje vprašanje. Robi. Gospod Jončaj, kako gledate na iskustvo u Novoj Gorici što ste imali? Gledaj, ja sam u Goricu bio slučajno tu. Ok? Ja sam otišao tu ja sam došao da vidim nešto ozbiljno sa onaj Rudar, pa kako god sam otišao u Goricu i ja sam njima nudio više kao pomoć nego da ja budem nešto drugo. Ja sam rekao jučer i ja sam rekao ja sam otišao i u Slovenski fudbalski savez sam bio. Ja sam rekao da ja nisam imao nikakav papir, nikakav vlasnik, ništa da ja mogu da kažem da to je bio moj klub. Ja mislim da sam radio ono što sam ovako obećao njima, ja sam dao pare, to može se vidjeti, ali što se tiče da sam ja bio neki član ili nešto i da sam ja, pitao sam par puta, ali ono što sam rekao i jučer, mene je malo žao navijači Gorice. Lep grad, dobri navijači, tu ima perspektive, tu ima budućnost u fudbalu, ali bez obzira što tu je bio, oni nisu htjeli. Ja mislim da nisu mi dali ono što do sad imam tu. Ja sam došao pred 2 dana, a već se osjećam da sam kući. Znaš, mogu da pričam, ništa nije tajno. Danas sam imao dobar, pozitivno sastanak sa članovima, sa naš, onaj što kažem, front office, to bi rekao sad, So, ono nisam mogao tamo. So, ja mislim na Goricu, ne znam kako oni sad stoji, ali za Goricu mene ozbiljno nikome nije pitao ništa. Da kaže, ok, znaš, sad ja već tu, već mjesec dana, ja sam mogao da donesem Muru u Ameriku, pa smo imali pre-season, sve to je radi, to je odlično i ide dobro. Tamo to nisam imao i ja ne znam koga da krivim, ja ne znam koga ali ja verujem da oni mene tu nisu htjeli. To bi bio najiskreno da ne uđem to unutra. S kakvim ste ambicijama ovdje došli, sad kakvi su ciljevi negdje u 2-3 godine? Ovdje? Ovdje, da. Well, ja sam rođen u nekadašnjoj Jugoslaviji, ali živim u Ameriku već 40 godina. Da neko dođe iz Amerike, opet tu, ja imam velike planove. Ali to ne mogu ja, ništa neću moći ja. Gledaj, ja mogu da imam dobru večer, dobar lunch i idem kući. A to se da zavisi od vas. I od desno, i od levo, i oni što rade za mene, ok? Jer u biznisu mora da budeš iskren. Ako ja nađem iskrenost, ako ovi ljudi iz Mure hoće da rade, ja ti mogu obećati tebe da mi ćemo biti jedan dobar klub. I za slovenskog, i za evropskog level, kako bi rekao, onaj nivo. Nivo, da. Yes. Hvala. Naslednje vprašanje. Bojan. Gospodin Jončaj, verovatno sad već znate, Mura je tu projekt ne samo sportski, to je projekt grada, možda i projekt regije, tako da mislim da je bitno da vi idete kod mejora, isto čuo sam kod župana Murske Sobote, tako da je to veoma bitna stvar da i grad, odnosno regija stoji za vama. Koliko je vama to bitno da ste sa regijom dobri, da se dogovarate za sve te poslove i sa regijom. Ja župan sam nije sportski djelatnik, ali ima utjecaj
Ti misliš na saradnjom sa gradom i ok. Pa gledaj, puno nas što smo otišli iz Balkana ili iz Europe, već 150, 200, 300 godina, mi svi smo otišli u Ameriku bez ništa. Neko možda i mali onaj kuferčić. Zato što smo mi znali kako da rade, jer nije lako da ti ideš u neku drugu državu i da nađeš posao i da uzmeš nečiji posao. So, ja mislim moj rekord da sam otišao pred 40 godina u Ameriku i sam mogao tako dobro da se snađem. Jer ne bi ja bio tu danas da nisam znao da se snađem u Ameriku. Okay? So, ja mislim da ništa neće da fali od mene. Da ja imam dobar odnos sa bilo ko. Jer ako ti gledaš mene, ono rezime što mi kažemo, za svako je tamo, ti možeš da ideš Google, George Junča i imaš da znaš puno od toga. Ja u Ameriku imao sam u goste od američkog prezidenta do onaj lokalnog, mi ga zovemo supervisor, kao što vi tu imate major. You know? So ja mislim od mene to neće faliti. Jer pričam jezik, you know, odavde, nisam Slovenac, ali ipak Jugoslavija, Crna Gora, to nema tu puno te, you know. Neku školu sam završio, neke godine imam da mogu da razumijem, znam šta je dobro, šta je zlo. So od mene, ja ozbiljno ne mislim da ćete vi imati problem što se tiče razumenja i da se pravi biznis. Ja mislim da sam već prošao taj razred, da znam kako se biznis može da se radi. Kako je formalno ugovor napravljen, ima neki rok u godinama, ne? So, ja nisam došao tu za godinu ili dva. So, ja mislim da ja ne idem odavde. So, mi nismo nigdje, ja mislim, a mi ćemo to provjeriti na par dana, ja mislim da na naš ugovor nema da ja idem iduće godine. Okay? Ja sam tu da ostanem tu. So, sad to će zavisi od vas. Ako vi hoćete mene da ja ostanem tu, ja ostanem tu. Ako vi kažete, George, spakiraj kufer i moraš da ideš nazad, onda ja idem nazad. Ali nemamo mi neku 5 mjeseci ili godinu dana ili 3 godine dana da jer to za mene ne bi bilo dobro. Znači na dugi rok. Da. To je tu. Koliko je bilo teško se odlučiti, ali pa lako da dođete ovamo u Mursku Sobotu, a ne da izberete neki drugi klub, recimo? Čemu vas je Mura odličan? Treba je 8 mjeseci. Okay? Ja sam upoznao Šalju u Goricu. Ja mislim da sam pričao sa Šaljom kad je bio u Goricu 2 puta. Okay? I uživo. I od kad sam došao, kako sam ja došao u Sloveniju? Jedan neki čovjek što je prodao ove majice za sportske majice iz New Yorka me zvao jedan dan i kaže, ja sam tu kao neki trener u Rudar, to bi bio dobro da ti dođeš i gledaš to. I ja kažem, ok, imam 2 nedelje u avgustu i doći ću. Otišao sam u Rudar, poslije drugi dan nije bio ništa tu što sam ja htio. I onda upoznaš ovog drugog čovjeka, trećeg čovjeka, pa on kaže, on me vodi tamo, ja sam otišao tamo. I da ti kažem, uopšte nisam mislio to. Ja sam rekao ovako, kad bi ja kupio klub u Balkanu, to bi bio Dubrovnik. A Dubrovnik nema klub. Ok? A onda malo pričaš, tamo i ono početak što sam ja u Muru, to je Agron Šalja. On je taj što mi je rekao da
sa Robertom možeš da radiš, da on ne je čovjek bez nikakav trik. I on je rekao, tu su navijači i građana Mura, moraš tu da ideš van, da piješ kavu, slobodan si, ne trebaš od ničega da misliš je to je ozbiljno civilizacija. Postoji i sa ovim građanom. To je cilj što, da ti ja kažem, koliko je to trajalo, to je 8 mjeseci, ja mislim nešto tako, 8 od mjeseci. decembra i do kraja. Ali to je malo, ja znam da puno ljudi to danas ne rade, ali to je na poverenje od Roberta i Agrona, što sam ja nekako bi rekao se oslobodio sebe da mogu da radim s njim. Gospod Kuznič, mogoče se vprašanje, ker zdaj pravite, da je gospod uredil papirje, vse, ki so potrebni, pa da je birokracija v Sloveniji itak zelo, ne povem kaj, zelo težko je priti do takih stvari. Kaj zdaj morate še formalizirati v teh dneh, ker boste te papirje, kot pravite, formalizirali? Kaj pa pravzaprav to, če se to ponaša razloži? Ja, drži, pač formalizacija je taka in tudi struktura naša, sami veste, je pač društvo in podjetje, gospod stopa v podjetje, pod vsemi pogoji so znani, ker je pogodba o sodelovanju podpisana. Zdaj pa, da ti formalno stopiš v podjetje, to pomeni, da prevzameš delež podjetja, podpišeš pogodbo za prevzem tega deleža, je pa za to potrebna en kup dokumentacije, tudi iz države, s kjer gospod prihaja in te dokumente so pridobili. Sledi samo še podpis pogodbe in upis v sodnem registru, ker se pol odraža v AIPES-u. Ko bo to realno predvidevam ta teden, potem ni več formalno. To naslednje dni, zdaj, če bo slučajno še kakšna stvar, ampak predvideno je ta teden. Ja. Pol ni več nobene formalne ovire. Pol je pač končna situacija, ki bo naprej delovala in kot je gospod rekel, prišli smo dolgoročno, zavezali se en drugemu, da pač peljemo projekt naprej in da Muro dvignemo tja, kamor se zasluži in celo više na evropski nivo. Gospod Junča rekel, da je prišel na zaupanje, ne? To je odgovornost velika za vas, če ste pač neko finančno injekcijo priskrbeli klubu, ampak neko zaupanje, da to zdaj upravičite, pa tudi neko odgovornost za naprej. Definitivno. Niste se rešili kluba. Jaz tudi tako sprejemam, zato smo dali tudi to zavezo eden drugemu. Mi smo do zdaj delali, kolikor pa smo mogli z lastnimi sredstvi po lastnih močeh in ko smo prišli do enega nivoja, tako na infrastrukturnem, poslovnem in športnem, smo videli, to je nekje slovenski nivo, če hočemo kaj več rabimo partnera, to smo nekako po nekajkratnih iteracijah z gospodom ugotovili, da se da je to primerna platforma, dobra osnova, ki smo jo naredili in en drugemu še enkrat dali zavezo, odgovornost in definitivno gremo skupaj naprej in se tega zavedamo in tudi smo si razdelili področja, vsak bo svoje pelo in vse bo podrejeno skupnemu cilju Evropski nogomet v Murski Soboti. Ampak ne danes. Danes rabimo potrpljenje, da nam date čas, da delamo, trdo delamo in da pol to pride čez nekaj časa. Zdaj je to lahko 3 leta, lahko 5 let, lahko 7 let. Glej, športu je tudi marsikaj nepredvidljivega. Ne boste tam evropski nogomet pika naredili. Ja. Cel stavek, da. Ja. Mi ne skrivamo ambicij, ker že ko smo prišli v Muro, jaz kot izven futbola, rečemo profesionalnega, mi nikoli nisem skrival ambicij in tudi zdaj ne skrivamo. Sam vse pa rabi svoj čas. Gospodine Junče, stigao je i Steven, kako se on osjeća ovdje, šta vi očekivate od njega? Ja mislim dobro, znaš. Teško je da ti pričaš u tvome djete, znaš, jer to vi morate sad da vidite to. Ali ja mislim da imam odlično dijete. Okay. On igra fudbal već od mladost, mali kad je bio. On je jedan među prvim dijete iz Amerike što je dobio ponudu da ide u Barcelonu. Otišao u Vitezu, igrao u Grasshopper, bio pozvan u Stuttgart i onda smo ga vodili kući. Okay. Igrao je 1.5 godinu za moju ekipu i među to vremena on je otišao i u školu, u university. I onda ja ozbiljno sam vidio, ja sam rekao jučer da ono što sam ja planirao,
to neće da uspijem u Ameriku, bez obzira zašto, ne, I ja sam htio da on dođe i da proba još jednom tu. Okay. Došao, igrao je za Goricu, ja mislim da je igrao 14 utakmice. Baš mu nije bio ovako, jer tu ni staff, ni novinare, ni ovo, teško da se snađeš. Jer ipak on mi je rekao, kaže, ja sam tu, a ne znam nikoga. Znaš, u početku nije znao, on je parkirao auto negdje, onda je zatvorio, jer nije znao. Kod nas nije tako, znaš. On zadnju utakmicu kad smo igrali u Goricu, on već je znao da je dobio poziv da ide u Rijeku. Ako vi vidite, ako vi gledate, on je bio toliko emotional onu zadnju utakmicu što su oni izgubili. Jer on je takav. Okay? On, pre nego što je došao tu, on je imao i ponudu da ide u Austriju. I on kaže, ja hoću da dođem da vas pomognem. Stvar je u mom sinu da on ne gleda koliko će biti plaćen, nije uopšte ne pričao o to, ništa nije tražio, potpisao ugovor, a on ne zna ni šta će jer on hoće da pomogne. Ja mislim da imam extremely good, dobru, odnos. On nije mal, sad je 26 godina, znaš, ali ja verujem, ako mu se da šansa, ali iskrena šansa, ne ona šansa da se ti padneš, ali šansa. Ja mislim da i klub, i mi, i vi ćete biti zadovoljni sa njegovom poslom. On je 100% čovjek što hoće da napravi dobro. Ja ovakov ga znam, ja bih volio da vi mu date onu šansu i da vi njega poznate. Šalja ga zna, Robert ga zna, vaš i naš trener, Antoni ga, radio je 80 dana s njim u Michiganu, na pre-season. So, ja mogu samo da kažem pozitivne. Ja imam još jedno dijete, ali on nije registrovan tu jer on neće da radi toliko koliko Steven radi, ok? Ali ja mislim da će biti dobro. Ja verujem ozbiljno da problem u njemu nema. On je čist, on je dobar i bit će to odlično. Morda še za Agrona vprašanje, kdo bo skrbel za prihode v nadaljevanju, glede na to, da je Agron iz nogometnega sveta? Glede kadrovanja igralskega. Dobro, vse smo že zdaj v glavnem, vsi ti prihodi so bili usklajeni, več ali manj tudi z Georgeom, tudi z Robertom, tako da, v največji meri seveda sem se s tem ukvarjal, pač je to ta športni del, ampak v bodoče se bo tudi George, sploh ko bo tukaj prisoten, še veliko več tudi on s tem ukvarja, ampak nekako mi to skupaj z roko v roki delamo. Pač zavedali smo se, da ne bo najlažji, vseeno smo mi pozno vstopili v klub, sredi priprav, ampak upamo, čas bo seveda pokazal, kaj smo naredili. Mislim, da smo nekaj fantov dovolj kvalitetnih za dvig same ekipe pripeljali in upamo, da bo ekipa rasla. Seveda vedno je težava, ko igralci pridejo nekako sred priprav, zato je zdaj pomembno, mogoče bo ta zimski prestopni rok veliko lažji, ker bomo do takrat lahko delali, spremljali, skautirali in potem bili pripravljeni. Zdaj smo seveda bili malo nepripravljeni, potem je vedno mogoče malo težje. Na tem področju skautinga se želimo tudi v bodoče delati, vzpostaviti nek sistem, tako da je potem veliko lažje seveda. Eno vprašanje še imam. Tonče je pripeljal prejšnji športni direktor, rekli ste vi, da delate na dolgi rok. Se vidite s Tončem na dolgi rok? Kako to zaenkrat? Tonči je trenutno trener Mure, ima vso maksimalno podporo, ki jo potrebuje vsak trener. Seveda, ekipa naša se šele formira,
čaka nas pa veliko dela, bom rekel, tako na igrišču kot izven igrišča. Zdaj seveda mi trenutno smo tam nekje, bi rekel, smo lahko dokaj zadovoljni, seveda si želimo pa tudi še več in bolje. Zdaj smo stopili v zadnji teden prestopnega roka, se še kaj obeta? Ja, nekaj se še dogaja, no. Mislim, da v roku 2-3 dneh bo vsem jasno, no, tako da potem bi s tem zaključili. No. Nekako smo v nekih resnih pogovorih še z 2-3 igralci. Hvala, Ogron. Še kakšno vprašanje? Peter? Gospod Kuzmič, pred tedni, meseci ste večkrat poudarili, da želite Muro tudi bolj domačo. Zdaj poleti sta se poslovila Žiga Kaus pa Niko Kasalov, kak je morda glede teh smernic? Kasalo se ni poslovil. Ne, se to hočem reči. Kasalo se ni poslovil. Mislim, je pa v Bertincih, ni ga trenutno v Muri. Ja. Zdaj bi tako rekel, mi smo definitivno iz tega okolja in mogoče danes nismo nič rekli, tudi veliko stvari bomo pač posvetili pa veliko časa pa pozornosti naši nogometni šoli, akademiji, kjer bomo skušali z kvalitetnim strokovnim delom, stafom, tudi detektirati in pripeljati do nekega nivoja mlade talente na področju regije, na področju Slovenije. To je naš cilj že od samega začetka in o tem bomo tudi nadaljevali. Zdaj, ko se pa tiče Kasala, pa mogoče tudi Domjana in teh stvari, ko analiziraš situacijo, smo pač prišli do zaključka, da veliko boljše, da nabira minutažo v drugi ligi, ki je močna, ki je bistveno močnejša, kot je recimo ta NGN ali pa U19 in definitivno igralce spremljamo in bo videli njihov napredek po odigranih 15-16 tekmah, lahko rečemo, večino tekem igrajo po 90 minut in to je po naših ugotovitvah najboljše za naš klub, da dobijo minutažo, da vidimo, kako se razvijajo, jih spremljamo in se pol skupaj odločimo, kako naprej z njimi. Definitivno pa ostaja cilj, da akademija bo delovala kvalitetno, predvsem s kvalitetnim stafom, Agron je omenil za scoutingom, kjer bomo talente probali do zgodaj detektirati in z njimi pravilno delati. Ker zastoj imaš talente, če z njimi pravilno ne delaš. Je cilj še kakšno dodatno naravno igrišče? No, to je pa boleče vprašanje. To sem že prej rekel, da smo z infrastrukturo prišli do kjer smo prišli. Prizadevamo si na vse možne načine, da se pač tudi ta fazonarija zaključi, da najdemo prostor še za dodatna igrišča in ideje je veliko. Za trening. Ideje je veliko, možnosti je pa malo. In tudi srednjeročno se vidi nek trening center, bomo poiskali pač neke variante, ki so najdli neko skupno model od financiranja do vsega, samo o tem pač nimamo zdaj konkretike, še delamo pa na tem skozi. In tudi recimo vsi poznamo to našo Grbavico tle zadaj, ko bi lahko bil zelo velik trening center, je pa vodozaščiteno področje in to je 5, lahko tudi še več let, da bi se karkoli taj premaknilo. Mi pa toliko strpljenja nimamo, tako da verjetno bomo mogli iskati druge variante. V tem tednu bomo verjetno, vsaj načrt je tak, bomo tukaj fitness center naredili v sklopu svojega, v bistvu pod tribuno, tam zraven trgovine. No. Zdaj, cilj je seveda, da bi imeli trening center, kjer bi tudi lahko ta fitness zraven imeli, da igralci pred treningom seveda ali pa po treningu imajo možnost. Trenutno pač ni mogoče, želja pa je velika, ja, da bi imeli to v bodoče. Kratkoročno je to, da vzpostavimo pogoje minimalne, ki nam dajo neko dodano vrednost, da pač te male stvari, ki se dajo nadgradimo, ker danes med zelo dobrimi pa malenkost manj dobrimi ekipami samo nijanse odločajo. Vsaka nijansa, kot je fitness, kot je prehrana in take stvari, kar zdaj lahko hitro spostavimo, smo nekaj že spostavili, nekaj pa v naslednjih tednih si bomo prizadevali, da uredimo. To znači da ja ostajem. Da. Ja razumijem malo što ste rekli, onda se... Ker tudi, če gledamo teh 8 let, nam je bil cilj, da imamo kvalitetno travo, pa čim več igrišč okrog. Zdaj, da je to 15 km je moteče, se strinjamo, ampak je veliko manj moteče, kot če ti delaš na nekaj slabih terenih. In zato smo šli od Renkovec, Beltinec, Bakovec, Radenec, sami še eno igrišče tle na Pušči zdržujemo, čim več probamo kombinirati, da imamo kvalitetne terene. Pravim, je moteča logistika, ampak veliko bolj moteče, če nimaš terena ali pa delaš samo na umetni travi, kot pač določeni klubi delajo. Ker se jutri ženska ekipa ravno odpravlja na Cipar, Liga prvakinj, kvalifikacije.
koliko je morda to sodelovanje tudi vezano na žensko sekcijo kluba? Klub je eden, klub je nad vsemi, delujemo kot klub in podjetje. Definitivno je letos na ženske rešuje evropsko čast in mi smo probali ekipo pripraviti maksimalno. Tudi že nekaj je bilo močnih prijateljskih tekem, 2 prvenstveni tekmi, ki sicer ne dajo nekega pravega mogoče pokazatelja, ampak definitivno so ambicije velike, da se končno po 3 letih uvrstimo v naslednji krog in s tem pač tudi spet razširimo tole ženski nogomet Mure, Slovenije na evropski nivo. Miha, gospodin Levičaj, kakav je vaš budžet, sad, ko ste ga pripremili za Muro i što očekivate od Mure sljedećih godina? Kod nas to mi nemamo takve pitanje. Znaš, ja imam klub u Michigan, ali kad si vlasnik, nekakvi vlasnik, ti moraš da znaš da tu treba pare da se potroše. Okay? Sad, da ja kažem, jer ja imam $10 u moj džepu, ja imam. You know? So, ja mislim da budžet će da bude, jer već, ja mislim da vi znate, da od kad sam ja tu, mi smo doneli Muru u Ameriku za pre-season. To je treba neke pare tu da se lože. Onda smo odmah napravili da igrači imaju 2 mila. Doručak, ručak ili večeru na klub. Do sada smo doneli 11 igrača. Ja mislim na par dana ćete vidjeti makar 2 ili 3. So, mi imamo taj budžet da hoćemo sve što možemo raditi na ovaj grad i na ovaj klub. So, ja nemam nešto specifično da ja kažem da ja imam ovoliko pare i ja ne mogu da trošim više od toga. Ja znam, tu se puno se pita i se radi tako, jer tu se mora znati od investitora, od publike, od karte i ovo. Ali ja sam uzeo ovaj posao i ovaj klub i došao sam za namjerom da dam ono sve što ja mogu i da dobijem pomoć od Robert i kako bi rekao, ono na charge, onaj što ima da odgovara za sve što se radi ovog kluba je Agron i ozbiljno ja nisam ni mislio o tom. Jer ja se osjećam dobro, zdravo, imam posao, imam radnike u Ameriku, so nije da ja ću prodati kuću da bi uložio pare u Muru. So, zbog toga ja mislim da vi ne trebate izgubiti ni malo spavanje, jer ja ću možda udržavam to ili ne. Mogoče, če ste prej slišali, sem rekel, da zdaj zaključujem kadrovanje in tudi pol se bomo v naslednjih tednih seveda dogovorili, v katerem budžetu bomo delali. Ne bomo noben trošil recimo nekaj nesmotrnega. Tle je definitivno vse namensko in tudi dolgoročno in predvsem tudi, da se bo klub pol vrtel in sam sebe preživljal, ker samo vlaga to, vsi vemo, da noben ne vidi neskončno, tudi z naše strani ne. Mi hočemo na zdravih temeljih, ki smo izgradili, narediti srednjeročni, dolgoročni plan in še naprej zelo zdravo in predvsem kvalitetno voditi klub, da bo prišel na ta evropski nivo, kot se rekel, ampak srednje oziroma dolgoročno. Za nazaj pa imate vsi podatke in veste, kje smo delali. Vprašanje za predsednika. Govora je veliko o Evropi, evropskem nogometu, Murski Soboti, ampak je to mišljen pač evropski nogomet v smislu ligaških tekmovanj, kot so zdaj, se pravi Liga konferenčna, Liga Evropa, Liga prvakov, ali je mišljeno bolj kvalifikacijski del, se pravi, da smo vedno v top 3, da se vršamo v kvalifikacije, ali da pač dejansko bo čez 5-7 let v Murski Soboti skupinski del, vsaj konferenčne lige. Zdaj, če ti na to odgovorim, definitivno Mura je že dokazala, da se igra v kvalifikacijah in v skupinskem delu.
In nam je želja prvo priti na ta nivo in dejansko po možnosti zadeve nadgraditi. Zdaj, ni vsega ne moreš napovedati, ampak delamo v tej smeri, da pač... No, kakšne so želje? No, želje navijačev? Lahko, Agrom, lahko da poveš ti. Želje navijačev, vodstvo in podobno. Želje so definitivno take, da smo pač v vrhu slovenskega nogometa in da se redno vršamo v evropska tekmovanja. Seveda posledično potem ne samo, da sodelujemo v kvalifikacijah, ampak da se uvršamo tudi v skupinski del. To so želje, to so ambicije, ampak zavedamo se pa hkrati, da se to ne da čez noč narediti. Zato morajo biti tudi, seveda, si želimo, da je okolje, rekel in navijači, da so potrpežljivi, ker se čez noč nič ne da. Zavedati se je potrebno, da je Mura prišla na nek vrhunec, da je sledil padec, da se zdaj gradi na novo neka zgodba, ki je ambiciozna. Seveda mi si želimo biti že letos, če se da, zakaj ne, ampak hkrati se še enkrat ponavljam, se pa zavedamo, da je potrebno stvar zgraditi, da je to proces, ki traja, zdaj bo to trajal, mislim, bo se bo dal to že prvo leto takoj, mi se bomo trudili, če se ne bi trudili toliko pa vozili te igralce, za katere mislimo, da lahko dvignejo kvaliteto, če ne pa definitivno je potem naslednja sezona tista, v kateri moramo seveda priti do tega nivoja. Ja, verjetno navijači čakajo konstanto, neko konstanto, da vejo, kaj je naš limit, ne? Ja. Najlepše je, ko pogledaš druge klube po Evropi, s katerimi smo že igrali, da se ti konstantno uvrščajo vsaj v kvalifikacije, da so nekje od 1. do 3. mesta in če bo... Zato je pomembno, da se stvar zgradi, ne? Tako kot hiša ima temelje, pa se gradi, ne? Zdaj, koliko hitro uspeš zgraditi, je druga zgodba, ampak proces je to definitivno. Jaz sem že prej rekel, da nas čaka veliko dela in na igrišču, v procesu treninga, vsega tega in seveda potem tudi v kadrovanju. In zdaj ni samo kadrovanje članske ekipe pomembno, pomemben je cel klub, cela struktura kluba, vse to mora nekako klapati, ker so vsi ljudje v klubu so pomembni, od ne vem, tistega, ki ureja igrišče, do tistega, ki ureja opremo, vsi smo pomembni. Na koncu seveda je ekipa, so igralci tisti, ki so ogledalo kluba, mi moramo omogočiti pač čim boljše pogoje, ampak še enkrat, gre za proces, zdaj bomo videli, štart je bil, bom rekel, pozitiven, ampak je treba zdaj nadaljevati, ne. Treba zdaj izkoristiti tole reprezentančno pauzo, tudi ti igralci, ki zdaj na novo pridejo, da se nekako ukomponirajo, ker mi še nimamo čisto formirane ekipe, čakamo nekatere igralce, eni so prišli sred priprav, vse to je potrebno vzeti v zakup. Veliko lažje bo potem mogoče od zimskega prestopnega roka, kjer so tudi daljše priprave in se potem da vse to zložiti dobro. Simon. Gospodin Junčaj, neko soradnjo smo več videli između Michigana in Mure. Sad, kad vas pitamo, možemo govoriti o dva ravnopravna kluba s vašeg vidika? Well, so, kad sam ja dobio Michigan Stars, ja nisam mislio o Muru. Ja sam probao što god sam mogao, jer to sam rekao jučer malo. U Ameriku nije da ti ideš u 3. ligu, onda u 2., onda u 1. Ti kupiš ono mjesto na koju ligu ćeš ti igrati i zavisi to od investitora. Jel te primaju ili jel te ne primaju, jel oni gledaju, na primjer, ti, ako jedna ekipa je kao u Muru, ti kao investitor od Mure ne bi htio da daš jedan drugi klub da dođe možda na 30, 40 ili 100 majla. Znaš, tako oni kupe tu mjesto. Znaš, da ti nemaš pravo da dođeš sa jedan drugi fudbalski klub. So, ja sam probao sve što sam mogao sa taj Michigan Stars da bi otišao malo gore. Ja sam čak i kupio neki drugi klub, jer nije mogao se da ide tako direktno,
I onda sam probao onako malo na strane da kupim jedan drugi klub iz jedne druge države i onda da bi donio to u Michigan. To je bio moj plan, da ova state, mi ga zovemo kao država, Michigan u Ameriku, da ima jedan profesionalni klub. To se ne može. Sad to vidim i to je rođen ona idea, ona misli, da ja sad moram da dođem u Europu. Kako ćemo mi raditi između Mure i Michigan Stars, ja ne mogu danas da ti kažem, jer kod nas ja sam kao treća liga. A to je liga što je FIFA trebao da donese kao da bude prva liga. A oni neće to dobiti. Jer to ima MLS što stavljaju toliko više pare da se to ne formira. Ali da ja imam tu ligu u taj klub u Michigan, košta 2 puta više nego bi ja trebao da trošim ovdje u Muru. I sad ti moraš da misliš, jel to ozbiljno vredi ono što ti radiš, jel to ima kakav benefits. Jer tu ja vidim dobar igrač, pravi toliko pare, ti tamo ne možeš doneti taj igrač za toga, jer on može da radi nešto drugo, što pravi mnogo više para. Ja ne mogu da ti dam onaj čist odgovor šta će se biti između Mure i Michigan Stars. Što ja mislim, mi imamo jedan kompleks, imamo nešto od, ja mislim, 150 hektara zemlje. Tu sam napravio 29 stadiona, one igralište, i imam za unutra 320 feet, ne znam kako to bi rekao sad na metrama, što je indoor za unutra. Jer u Michigan već kad dođe end of 8. mjesec, 7. mjesec, već je hladno. Ja mislim da je jedan od najmodernijih kompleks u Ameriku što ja imam za unutra. Tu je za bejsbol, basketbol, rukomet, mi ga zovemo soccer, futbol i američki futbol. Imamo, ja mislim da imamo nešto blizu od 6,000 djece, cure i muško i žensko. Dobro bi bio da mi u Muru malo gledamo to, kako bi moglo da mi donesemo neki američkog igrača, bez obzira je to žensko, jer tu sad imamo mi i žensku ekipu, kako mi to možemo da otvorimo neki biznes, jer to bi bio veliko. Ja sam već, tu ima par Amerikanci što bi trebalo da igraju, ne znam još zašto baš nisu igrali, da ti kažem ozbiljno, jer kad je Mura došao tamo, oni su bili jednaki ili možda bolji nego ona ekipa što je došla kod nas. Okay? Sad mi to mora malo da se vidi tu, ali bi bio veliko da mi možemo dati i šansu neko iz Mure ili iz slovenskog fudbala da ide, tu ima MLS, tu ima USL i tu ima ova liga što se zove NISA, okay? Ili nekog iz NISA ili USL ili MLS, mi sad ne znam jel bi trebali, mi probamo doneti jednog MLS igrača, nek ne bude to više tajna, okay? Jer ja mislim da ja i ti možemo raditi zajedno, to je veliki plus. Ako ja radim sam, tu nema ništa. Ne mogu da ti dam onaj čisti šta bi mi trebalo raditi između Mure i Michigan Stars. Ja ću probati ono najbolje, ali mora da me razumije i ova strana. Šta ja hoću, kako bi to izgledao. Toliko jer tu ipak ima neki zakon, ti imaš samo 3 international players, ovi što su Amerikanci, to znači ti možeš da imaš samo 3 od njih, jer su oni spremni da igraju tu, koliko dugo treba da oni se malo, jer bi oni ostali tu. Jer ipak, to ne znamo još. Ja ne mogu ovdje da budem ispred vas i da vam pričam neku bajku i onda ti pitaš me iduće godine i šta ću, ne znam. Ne mogu da ti odgovaram na to. Hvala. Še kakšno vprašanje?
Če ne, hvala vsem za obisk in se vidimo ob naslednji priložnosti.